Lepo pozdravljeni. Že pred časom sem vas obveščala, da si slovengraška mladina, združena v mladinsko alternativno društvo Med, želi prostor zase. Prostor, ki je v prvi vrsti namenjen mladi in kjer bodo lahko mladi artikulirali različne teoretske in tudi aktivistične prakse. No naj povem, da so mladi slovengračani za dosego tega cilja zbirali celo podpise in sicer v obliki peticije, ter kasneje županu in tudi odgovornim predstavili svojo vizijo. No in z veseljem lahko povem oziroma poudarim, da so odgovorni v mestni občini Slovengradec, uvideli pomen oziroma morda bolje rečeno vlogo alternativne kulturne produkcije, tako pri politični, socialni, kot ne nazadnje tudi ekonomski emancipaciji. Oziroma, če povzamem vse pravkar povedano, stari NKC na Celjski ulici v Slovengradcu bo kaj kmalo zaživel kot novi prostor za alternativo. Zdaj pa seveda besedo predajam mladim. Torej, že pred časom sem spremljala in seveda direktno tudi gledalci pobudo po mladi kulturi, pobudo po alternativni kulturi in bi seveda na začetku prosila za nek prerez torej vseh dogodkov, ki so pripeljali nazadnje do tega, da ste zdaj vendarle dobili prostor za mlade. Ja, kot si povedala, društvo se je ustanovilo in začelo nekje avgusta lani. Sprva se je večinoma sodelovali v Ljubljani, okrog novega leta se je stvar preselila tudi na domača tla v Slovengradec, kjer se je članstvo razširilo na okrog 30 članov aktivnih. Imeli smo kar nekaj sestankov, kjer smo izoblikovali program, vizijo. Objavili smo peticijo tukaj v Čajnici 5 za pridobitev prostora, kjer bo društvo lahko delovalo. Peticija je bila kar uspešna, blizu 200 podpisov se je zbralo. Naslednji korak smo pa se zmenili na občini za ta sestanek županom, ki je potekal prejšnji teden v knjižnici Ksaverja Meška. In smo se dogovorili z županom za prostor, tako da zdaj smo na koraku, ko se bomo lotili prenove prostora in začeli bomo tudi izvajati program v teh prostorih. Če za trenutek ostaneva še pri težnji, težnja, kot si sam dejal, torej že nekaj časa rasla, pravzaprav ste pogrešali dejansko prostor za alternativo? Ja, pogrešali smo torej točno to. Imeli smo mladinske prostore, bili so prostori, kjer so koncerti, ampak naš cilj je imeti prostor, kjer bo osrednja nit alternativna kultura, alternativni koncerti, alternativne delavnice, ne toliko mainstreamovsko orientirani. Prostor je v tem trenutku prazen, kar pomeni, da dejansko imate avtonomijo, da uredite prostor po nekem lastnem občutku, po lastni presoji, ne nazadnje tudi lastnih željah. Spomnimo se recimo samo prostora, kot je MKC na Ozarah ali recimo hostel, opremili so ga torej ne mladi, temveč tisti odgovorni na različnih funkcijah, torej kar se občine tiče, in prostor dan danes pravzaprav ne služi vse funkcionalno in estetsko, če temu tako rečeva, za mlade. Tu bo zdaj drugače. Ja, vsekakor bo drugače, zaradi tega, ker bo urejen izključno iz strani nas mladih. In dejansko, kdorkoli bo želel sodelovati pri ureditvi prostora, bo imel to možnost. In mislimo, da je tudi to ta pomemben dejavnik, to soustvarjanje prostora, pri tem, da se bojo pač tam mladi lahko počutili doma in sproščeno in tako da je pač to neko zavetje. Ne? In radi bi ustvarili prostor, ki bo nekje med domačnim in med ustvarjalnim in žurerskim. In glede na to, da pač imamo zdaj na voljo samo en prostor, bomo probali to funkcionalno urediti na tak način, da se bo dalo tja priti in se malo posedeti, se bo dalo narediti kako delavnico, pa tudi koncerte. Ne. Kako velik pa je ta prostor? Dost velik, zato da bomo pač se lahko v tem prostoru gibali sproščeno. Je pa mogoče malo premali za neke večje dogodke, za neke večje koncerte in tak naprej. Tako da pač, tako sem rekla, mogli ga bomo urediti funkcionalno, mogli ga bomo urediti po neki srednji poti, da bo pač služil več namenom hkrati in na tem zdaj delamo in zato se trudimo. Oba ste že omenila programe, konkretno, torej na začetku, kaj se bo dogajalo, čisto po domače rečeno, torej v tem novem prostoru.
Čisto točnih dogodkih še ne moramo govoriti, ker nimamo fiksnih datumov, je pa v planu narediti prve delavnice, ki jih bomo izvajali sami člani, kot smo jih predlagali, gre za od delavnic z računalniškimi programi, delavnic na temo literature, delavnic na temo ustvarjanja grafičnega, oblikovnega, razno, poleg tega je v planu, par članov se bo specializiralo za organizacijo koncertov, pa tudi probali bomo še izven prostora delovati, ki je na ulici. No, seveda sem pred mikrofon povabila tudi župana, ki je na vse zadnje dal tisti zadnji žegen, kot seveda tudi gospoda Javornika, ki je v NKC-ju na Ozarah odgovoren za mladinsko delo. Torej, že tretje leto izvajate v teh novih prostorih, torej v NKC-ju na Ozarah, stvari oziroma programe, ki se upadajo v mladinsko dejavnost. Kakšni so ti programi in seveda komu so v prvi vrsti seveda namenjeni? Tako je, ja, leta 2012, marca, smo imeli takrat otvoritev MKC-ja, pripravili smo dan odprtih vrat in smo poskušali v bistvu tisti dan prikazati, kaj vse se dogaja tu. Zdaj pokrivamo ciljno publiko od recimo otrok iz vrtca pa do mladine starih do 30 let. Zdaj pač probamo s programom pokriti vse te ciljne skupine, za najmlajše pripravljamo rojstne dneve, potem razne kreativne delavnice, za mladino, se pravi za dijake, poskušamo delovati kot neka taka protiutež šoli, tako da smo odprti popoldan, da imajo po šoli mladi čas, da pač tu pri nas ne vem, obiščejo kakšen tečaj. No, ampak kljub vsemu temu naštetemu je recimo pravkar ustanovljeno mladinsko alternativno društvo, torej Krošava Med, nekako opazila težnjo in seveda tudi sami so izrazili pobudo po mladi kulturi, po kulturi za mlade v smislu alternative. Stvari so torej se pripeljale tako daleč, da so dobili tudi svoj prostor, ampak temu na kljub, če pravilno razumem, bodo torej tako programsko, kot seveda tudi na nek način prostorsko, povezani z vami. Ja, najprej bi rekel, da sem zelo vesel, da se eno tako mladinsko društvo ustanovilo, zato ker MKC sam po sebi ta nova zgradba ni privlačna mladim, ni, nekako je bolj sterilna, tu je pa za neke druge vrste dejavnosti. Zdaj, stari MKC, kjer smo predelovali, je pač nekako bolj primeren za to alternativne dejavnosti. In tako smo imeli pri 14. dnevi sestanek, kjer se ga je odeležil tudi Andrej Čas, naš župan, in prišli smo do dogovora, da temu alternativnemu društvu dovolimo, da uporablja tiste prostore, tako da smo pa tudi sklenili za neko sodelovanje. Ne? Mi bomo pomagali pri izpeljavi aktivnosti. V bistvu je pa glavna naša naloga, da mi spodbujamo mlade, da se v bistvu naučijo tudi sami izpeljati projekt od začetka do konca, da se naučijo malo te birokracije, ki je žal neizogibna v Sloveniji. In nekako smo prišli do ene take skupne točke, ki bi sodelovali in smo rekli, da bomo mi pripravili nek interni razpis, kot recimo po vzoru tudi Zavoda za šport Slovengradcev, imajo športna društva možnost, da se prijavijo na neka razpisana sredstva in potem z določeno kvoto dobijo potem zastojen uporabo telovadnice. To bo pač nekaj takega, da bodo dobili na uporabo, se pravi, prostor in pa sredstva za izvajanje koncerta oziroma karkoli bojo si pač zastavili. Torej, če ravno bo interni razpis, bo verjetno javni razpis, na katerega se bodo seveda lahko prijavili tudi torej, vsi Slovengračani, ki na nek način recimo zadovoljujejo neke razpisne pogoje, ki boste brško ne navedli. Tako je, ta razpis bo namenjen pač društvom. Zdaj predvsem bo imela prednosti pač tiste dejavnosti, ki so povezane z mladino, tako da vsa društva se bo imela možnost prijaviti na to in potem se pravi od začetka do konca sama izpeljati ta projekt in seveda potem nam dati poročilo. Torej, mladinska iniciativa je že pred nekaj časa tudi z peticijami, ne nazadnje z neko uradno predstavitvijo, predstavila težnjo po prostoru za mlade, kjer bi se naj izvajala torej, mlada kultura, alternativna kultura in občina je prišla široko grudno z odprtimi rokami dejansko nasproti. Našli ste prostor. Prostor je bil ves čas tu. Čakali smo na pobude, da se vnesejo vsebine v te prostore, ki so na voljo.
Ja, z društvom Med smo imeli tudi nekako okroglo mizo v knjižnici prejšnji petek in pogovarjali smo se o tem, kaj bi delali oni in kje bi lahko to delali. Menim, da rešitev je v starem MKC-u, v kletnih prostorih, lahko izvajajo torej te koncertne dejavnosti ali pa tudi prostor je primeren za društveno dejavnost. Čeprav menim, da so še drugi prostori, ki so ravno tako primerni za društveno dejavnost, medtem ko za same koncerte je najbolj primeren NKC. No, v tej stavbi na Celski bomo oddali en prostor tudi društvo Spunk, gimnazijskemu kulturnemu društvu in pa en prostor četrtni skupnosti Polje za njihova srečanja, sestanke in morda malo večje druženje. Tako da bo ta prostor, mislim, da lepo zaživel v poletnem času, tam je tudi lepa okolica, vrt, vrtički teh prebivalcev z S8, tako da mislim, da se bojo te vsebine lepo dopolnjevale. Za delovanje društev je na voljo tudi opuščen vrtec na Cankarjevi ulici, poleg nove glasbene šole. Ta vrtec sicer ni vseljiv, ampak hkrati pa ni v tako slabem stanju, da se ne bi dal z nekaj izvirnosti, nekaj udarniškega dela urediti v primeren prostor, ki bi ustrezal mladim za svoje aktivnosti. Menim, da je tudi prav, da mladi vložijo nekaj svojega dela, svoje kreativnosti v opremo prostora, da bo ta prostor res tak, ki bo njihov. Ne, ni dobro to, tako kot je bilo v primeru novega hostla in NKC-a, ko so dobili pravzaprav narejene prostore in potem pravijo, da jim niso najbolj všeč. Jasno, treba je pustiti mladim, da naredijo tako, kot hočejo. V zadnjem času je bilo moč zaslediti kar nekaj razpisanih delovnih mest in sicer za vodilne položaje. Tako so izbirali in ne nazadnje tudi izbrali novega direktorja komunale in novo direktorico občinske uprave mestne občine Slovenjgradec. Torej konkretno, kar nekaj razpisov je bilo v zadnjem času moč zaslediti, kar se tiče občine, torej iskali ste tako gradbenika na občinski upravi, iskal se je direktor komunale in ne nazadnje tudi novi direktor občinske uprave. Kako je torej z vsemi temi razpisi oziroma kakšen je epilog razpisov? Ja, res, ker veliko je bilo teh razpisov, torej novih potreb po kadrih na komunali odhaja dosedanji direktor z marcem v penzijo in seveda je treba bilo poiskati naslednika. Izveden je bil razpis, prijavljenih je bilo 6 kandidatov, Nadzorni svet javnega komunalnega podjetja, komunala Slovenjgradec, je prejšnji tedni izbral gospoda Jožeta Dvorjaka, ki je že zaposlen komunali. Mislim, da je s tem dobro, ima dobro popotnico za nadaljno delo kot direktor in upam, da torej je bil ta izbor dober in pravilen. Na občinski upravi smo že pred mesecem in pol izvedli razpis za prosto delovno mesto gradbenika v oddelku za gospodarske javne službe. Na ta razpis nekako nismo našli, torej odziv na ta razpis je bil sicer kar dober, vendar nekako smo se odločili, da ne bomo izbrali nobenega, razpis bo ponovljen. Pa kaj so bile zahteve tako? Ja, tako je. In pravzaprav smo zdaj premislili, da bomo morda oblažili kriterije, tako da bo imeli možnost tudi mlajši kandidati, ki nimajo strokovnega izpita. No, seveda potem smo izvedli v decembru tudi razpis za direktorja občinske uprave. Na ta razpis, ki je potekal kar en mesec, se je prijavilo 5 kandidatov, ki so izpolnjevali pogoje. Eden kandidat je bil iz Laškega, eden iz Ptuja, ena iz Ruš, ena iz Kotel in eden iz Slovenjgradca. Komisija je imela kar težko delo, ko je na podlagi prijavne dokumentacije in pa posebnih razgovorov potem se odločila, da najustreznejši kandidat je gospa Vesna Kozlar iz Kotel.
Gospo poznate že od prej, torej poznate njeno delo, njene kvalitete. Sprašujem namreč zato, ker sta dejansko obe dve službi, tako služba župana kot direktor občinske uprave, ne nazadnje zelo povezani. Ja, direktor občinske uprave je ključen kader na upravi in seveda lahko županu veliko olajša ali pa oteži delo. Jaz upam, da je izbor posrečen in pravilen in da bomo čim prej štartali z 100% močjo v občinski upravi. Ja, gospod Kozler sem spoznal že preko lanskega projekta javno-zasebnega partnerstva za gradnjo vrtca Šmartno, pa tudi iz nekaterih projektov, ki se izvaja preko regionalne razvojne agencije, tako da nekako jo poznam po njeni strokovni plati in računam na to, da bomo dobro sodelovala. Še to bi vas želel vprašati, torej Slovengračan, kot kaže, ni zadovoljeval torej vaših zahtevnih kriterijev, a vendarle samo osebno, torej govorim zgolj za moje osebno mišljenje, mislim, da je dobro, da so na teh pozicijah recimo dejansko ljudje iz tega mesta, ki dihajo Slovengradec, ki živijo v Slovengradcu, ki čutijo ne nazadnje vse, kar se v Slovengradcu dogaja, tako dobro kot slabo. Ja, se strinjam s tem, ampak žal, pogledajte, Konc koncev pa tudi ti kraje na Koroškem so tako prepleteni, med sabo povezani, da se pravzaprav dovolj dobro poznamo tudi v tej ožji soseščini ali širši soseščini. Idealno bi bilo seveda, če bi našli ustreznega kandidata za direktorja prav iz naše občine. Akcijo Demokratizirajmo lokalne kulturne politike je v okviru kampanje pripravilo društvo nevladnih organizacij in samostojnih ustvarjalcev na področju kulture in umetnosti in sicer z imenom Asociacija. V asociaciji, ki jo v tem trenutku sestavlja že več kot 70 nevladnih organizacij, se torej intenzivno zavzemajo za izboljšanje delovnih pogojev in tudi sistemskega položaja nevladnih organizacij, tako v umetnosti kot v kulturi, in sicer preko spodbujanja civilnega dialoga in proaktivnega vključevanja v procese sooblikovanja kulturne politike. Tako si želijo v prihajajočih mesecih povezati vse nevladne organizacije in sicer v vseh 11 mestnih občinah. Kako bodo potekale aktivnosti, pa z vodjo tega projekta. Asociacija je formalna mreža nevladnih organizacij v kulturi na nacionalnem nivoju. Ustanovila se je formalno začetek tega stoletja, je pa neformalna mreža že od začetka 90-ih, ko so se začele nevladne organizacije mobilizirati, med sabo združevati, glede izboljšanja pogojev delovanja nevladnih organizacij in samozaposlenih napram Ministrstvu za kulturo. V bistvu gre za kampanjo Demokratiziramo lokalne kulturne politike, tako da na kakšen način mi vidimo to demokratizacijo, predvsem na način vključevanja tudi nevladnih organizacij v kulturi pri načrtovanju razvoja kulture v lokalnih skupnostih. To je nek manko, ki smo ga zaznali v prejšnjih letih na nivoju lokalnih skupnosti, na nivoju države na nacionalnem nivoju smo uspeli v zadnjih letih doseči neke vrste dialoga in se nam zdi, da je to dobra praksa tudi za vzpostaviti na lokalnih skupnostih. Določene lokalne skupnosti to že imajo in v bistvu črpamo iz izkušenj, iz teh obstoječih izkušenj. Tako. In s turnejo demokratiziramo oziroma kampanjo demokratiziramo lokalne kulturne politike, skupaj se srečujemo z nevladnimi organizacijami iz mestnih občin in poskušamo vzpostaviti nek individualen načrt spodbude, da se nevladne organizacije v teh lokalnih okoljih vključijo ali še bolj vključijo pri lastništvu nad lokalno kulturno politiko. Torej pri sooblikovanju lokalnega programa za kulturo, koliko občin je že vključenih v to asociacijo, torej to je tisto, kar pravzaprav tudi vi ne nazadnje opozarjate, ta 14. člen, imajo občine, mestne občine, kot ne nazadnje tudi občine nasplošno, posluh? Takole, po zadnjih informacijah, podatkih, ki jih imamo, je od 12 mestnih občin sprejelo lokalni program za kulturo polovica, pet
Ne. Tako, kakšen je posluh, glede na to, da pač ZUIK bolj kot prej narekuje mestnim občinam, da morajo sprejeti lokalne programe za kulturo, imamo občutek pač, da zna biti posluh in pričakujemo, da pač bo posluh predvsem na nivoju tudi vključevanja nevladnih organizacij pri pripravi teh ne, strateških dokumentov. Tako da vaša mestna občina lokalni program za kulturo že ima. Mi pa tukaj vidimo na nek potencial, da se pač nevladne organizacije vključijo v trajnostno vplivanje in sooblikovanje lokalnih kulturnih politik, pri sledenju, vodenju monitoringa, kako so v bistvu neke zaveze, ki so bile vzpostavljene znotraj recimo slovenjgraškega lokalnega programa za kulturo implementirajo. Tako. No, za konec pa še v kinematografe, kjer se bo v 12 slovenskih mestnih kinih, združenih v Artkino mrežo Slovenije, odvrtel program filmov študentov AGRFT-ja in sicer v tednu, ko obeležujemo kulturni praznik, več pa s predsednico združenja. Torej, na začetku, kaj je pravzaprav Artkino mreža Slovenije? Ja, Artkino mreža Slovenije je združenje mestnih kinematografov, prikazovalcev kakovostnega in umetniškega filma. Ustanovljeno je bilo točno pred 5 leti. 19 je bilo ustanovnih članov, danes pa nas je 27. Torej, se vključuje iz leta v leto več torej, tistih, ki predvajajo različne filme. Seveda me zanima, zakaj je v prvi vrsti ta mreža pravzaprav sploh nastala? Odkot torej potreba po tem združenju ne na zadnje? Leta 2010 je vse bolj hitro prihajala digitalizacija tudi v kinematografe. In družno smo bili močnejši v pogajanjih z Ministrstvom za kulturo in filmskim centrom in tako je v letu 2012 končno tudi v Sloveniji stekla digitalizacija kinematografov. To je manjših kinematografov po mestih, ne teh kompleksov. Ne. Zelo razveseljivo je, da bomo v kratkem imeli tako digitizirane kinematografe že v 21 mestih v Sloveniji. Recimo z Slovenjgradec, če ostaneva pri Slovenjgradcu in pri naši kinoprodukciji, ne na zadnje, oziroma kino kot takemu, v primerjavi z Ljubljano, z Mariborom, kje stojimo? Ja, mislim, da smo nekje na sredi teh malo manjših mest. Ne? Predvsem je odvisno, kak teritorij kino pokriva. Mi pokrivamo pravzaprav celo Koroško, preko 70 tisoč prebivalci, ampak ko gledamo rezultate, opažamo, da pokrivamo bolj to mesto Slovenjgradec z širšo okolico. Ob slovenskem kulturnem prazniku, torej v mesecu februarju, pripravlja torej Artkino mreža Slovenije program. Potekal bo po vseh mestih oziroma kako je s tem programom? Ja, v 12 mestih, pri 12 naših članih se bo v prvem tednu meseca februarja dogodil projekt, ki smo ga zasnovali skupaj z Akademijo za gledališče, radio, film in televizijo. Zakaj? Namreč vsako leto gledamo na slovenskem festivalu tudi mnogo kratkih filmov. Med njimi so zelo dobri študentski filmi. In tako smo zelo hitro prišli skupaj z dekanom akademije, gospodom Miranom Zupaničem, in projekt smo naslovili novi filmi. In izbrali smo 7 kratkih filmov, dokumentarnih in igranih, ki so nastali v zadnjih 3 letih na akademiji. In kot smo že rekle, se bodo od 1. do 8. februarja pokazali v 12 kinematografih po Sloveniji. Torej tudi v Slovenjgradcu? Ja, v Slovenjgradcu bo to v torek 3. Mi bomo te filme pokazali v okviru kina ob kavi dopoldan, pri popoldanskem šolskem abonmaju in pa popoldan ob 17. uri za abonma gimnazija in izven. Ker noben ne ve, kako ti je ime, te jaz poimenujem Brane. Ki je meni Frane umrl, sem šla zvečer nazaj sem. Kaj si ti meni dal? Se bi ti dal, sam je ta zadan, lej. Sem kričala. A je s tabo kaj narobe? Tako, v glavi? Dej še ti. Veš, če bi ti vedel, kaj hočeš, potem ti mogoče ne bilo treba tega delati. Ti si meni malo sumljiv.
Ampak si mi kul. Ajde, foter, povej mi, kako ne živim svoj life. Hvala za vašo pozornost, ostanite še naprej v naši družbi ter predvsem vedno in posod mislite svojo glavo. Pa srečno!